Kot že veste, je zakon iz leta 2006 uvedel popolno odprtost. Tako partije, pravosodnih organov, tajne politične policije in še nekaterih drugih področji, oziroma dokumentov prejšnjega propadnega režima. Moram pa pri tem povedati, da je šlo za odprtost nečesa, kar je strahotno uničeno in veliko uničevanje se je zgodilo tudi mesec dni pred parlamentarnimi volitvami leta 90 in tudi še po volitvah in pred nastopom Demosove, torej Demosove demokratične vlade. Zdaj, ščitenje osebnih občutljivih podatkov je po zakonu iz leta 2006 prevzel nase uporabnik. Uporabnik je izvajal to cenzuro, ker je podpisal izjavo, da kolikor bo v času svojega raziskovanja prišel do občutljivih osebnih podatkov, jih ne bo sporočal javnosti. V 8 letih delovanja tega zakona ni niti ena žrtev, pa tudi niti krvnik, ki niso bili zaščiteni po tem zakonu iz leta 2006, ni sprožil nobenega postopka zaradi kršenja pravice do osebnih občutljivih podatkov. Zakon je deloval idealno, poudarjam, idealno. Seveda so bile tožbe, ampak tožbe so bile zato, ker so bili nekateri razkriti kot sodelavci, kot udbovski konfidenti ali pa nekateri funkcionarji danes tožijo Romana Leljaka, ki je razkrival grabitve in umore. To pa niso osebni občutljivi podatki, ne po tem zakonu iz leta 2006, ne po noveli Alenke Bratušek, to poudarjam. Zdaj seveda je pa v praksi prihajalo do strahovitih zlorab tega zakona. Dvakratna zloraba se je zgodila. Leta 2011 je direktor Matič samovoljno zapovedal anonimizacijo, ampak samo tajne politične policije, ničesar drugega. Nezakonito. Potem je bilo to odpravljeno, potem je prišla druga nezakonitost. Anonimizacija, ki je bila pa narejena pod pritiskom kulturne inšpektorce, borke za človekove pravice, ne, in informacijske pooblaščenke. Zato, ker se je nekdo, ki je bil konfident tajne politične policije, povem imensko, Venal Taufer, začel pritoževati. Ampak to razkritje ni bilo osebni občutljivi podatek. In je zopet uvedena pod pritiskom teh treh institucij anonimizacija. Anonimizacija sedaj poteka nezakonito, kot je včeraj povedal na nacionalni televiziji tudi minister Uroš Grims, da poteka anonimizacija po tem zakonu Janševe vlade nezakonito. Zato jaz pozivam seveda, da gremo na referendum, da glasujemo proti, da se ne legalizira nezakonito stanje in da bomo vendarle nekje v Evropi na prvem mestu s popolno odprtostjo oziroma samo zaničili vsaj s Čehoslovaško. Zakaj ne bili najboljši? Zato pozivam, da se glasuje proti, da se številno udeležite in da ne legaliziramo tega nezakonitega stanja, ki onemogoča razkrivanje kriminalnih zločinskih dejanj prejšnjega propadlega socialističnega režima.